Pozdravljam vas, tako le lahko rečem, po desetletju zatišja na slovenski lepotni sceni, ki ima takole pridevnik moška. Kajti nocoj smo se zbrali na finalnem izboru za Mistra Slovenije 2010. Odkot smo ideja in pogum za organizacijo enega moškega lepotnega izbora? Ja, to pač ni bila ideja, ki se je porodila, ampak je nekako nastajalo skozi leta. V tem svetu sem že 10 let, z manekenstvom se ukvarjam že ogromno časa. Bil sem že na mnogih lepotnih tekmovanjih in prišel do pač določenih kontaktov, ki so mi omogočili odkup 2 svetovnih licenc. Kaj meniš, zakaj so ženski lepotni izbori bolj priljubljeni od moških? Jaz ne bi rekel, da so bolj priljubljeni. Predvsem je to stvar kulture naroda. Mi pač pri nas ni imel nobeden tega poguma ali pa ne vem ideje, da bi organiziral nek moški izbor in enostavno se ni govorilo o tem, ljudje niso vedeli, da to obstaja oziroma mogoče so vedeli, ampak niso vedeli, kaj to pomeni, kako pristopiti k stvari. Mi smo pač naredili korak naprej in pokazali, da se lahko tudi moško lepoto predstavi na zelo zanimiv način. Kaj ste žiranti pravzaprav nocoj ocenjevali? Najpomembnejši kriteriji so, ne vem, dobro telo, simpatičen, fant. V bistvu, predvsem je pa bilo najbolj pomembno meni osebno, da jaz sem probal delati s temi fanti, jih spoznavati, koliko imajo feelinga za modo, koliko so ljudje, koliko so pripravljeni, ne vem, koliko so socialni, vse te stvari, v bistvu, vizualna lepota pa cela psiha človeka je zelo pomembna za to, no. Vam je kot modnemu oblikovalcu lahko recimo tudi en moški model enako dobra muza kot ženska? Vsekakor, med temi 5 polfinalisti lahko rečem, da sem imel, kako le rečem, moško muzo in to je Jan Kovačič, ki je žal izpadel, no. Tako da navijal sem za njega vsekakor. Ga je pa nasledil nekdo, ki je, recimo lahko rečem, se mi zdi za Slovenijo zelo v redu, se Slovenija obožuje preproste kmečke fante in, ne vem, težko samo premaknili nekam na bolje, če bomo strmeli vedno nazaj. Pač smo kmečki narod, ampak dajmo se zgledovati po... Iščemo kekca. Lahko bi rekel, da smo dobili novodobnega kekca. Mislite, da so danes izvedeli pravega Mistra Univerz? Upam, da so, ja. Zdaj pa čisto iskreno, a po vašem mnenju moški pašejo na lepotne izbore ali ne? Jaz sem na prvič na takšnem izboru in mi je bilo načetko mečkem nenavadno, ampak seveda, ja, če ženske pašemo, tudi moški imajo pravico. Če bi danes vi ste deli v žiriji, kaj bi ocenjevali na kandidati? Predvsem nastop in samozavest, pa karizmo bi iskala. Če bi se vaš partner prijavil na lepotni izbor, bi ga podpirali? Verjetno se niti sam ne bi prijavil in ne vem, jaz ga ne bi takole razkazovala, no. Kakšni so prvi občutki po zmagi? Po mojem se še ne zavedam, jutri bo šele za mano prišlo, no. Mislim, da. Je potrebnega veliko poguma, da se kot moški prijavite na lepotni izbor? Sigurno je treba pogum, pa predvsem veliko dela, samo spoštovanja, samo zavesti, vsega, ne. Mislite pogosto, ljudje označujejo, češ, da so malce trapaste. Moške verjetno, da so samo všečni, a se kaj bojite raznih komentarjev, opazk, ocen? Ne, pač te stvari na me ne bojo vplivala, no, res. Jaz imam pač svoj krok, ljudje okrog sebe, ki mu zaupam in to je vse, kaj rabim, ne. Prvi občutki po prejemu leta. Ja, ful presenečen, res nisem pričakoval. Mislim, da smo skozi ves ta projekt, od polfinala do finala, da smo pokazali, da pač smo redo fante, da se da pogovarjati, da nismo neki, ne vem, pač, da smo inteligentni fante. Kako dolgo se že ukvarjate s svojim videzom? Jaz sem zadnji čas šele začel se bolj posvečati svojemu videzu. Fitness, tek, prehrana, najbolj pomembna je prehrana.